Kako dela čim bolj uspešno email marketing? Večina podjetij tega kanala še ne izkorišča za dost dober in zato smo na tem predavanju govorili, katere so tiste glavne skrivnosti email marketinga. Kako si uspešno graditi bazo prejemnikov emailov, kako pisati emaile, ki bodo uporabnikom tudi zanimivi, ker ključna je vsebina v emailih. Najprej morate pritegniti uporabnika, da bo bral vaše emaile, na to šele lahko znotraj emailov tudi prodajate. Ko pa delate emaile, je pa dobro tudi meriti, kaj se z vašimi email kampanjami dogaja, da spremljate statistike, koliko ljudi je odprlo emaile, katere povezave znotraj emailov so najbolj bile klikane. Ker na podlagi tega lahko tudi ugotovite, katere vsebine uporabnike najbolj zanimajo v emailih in tudi lahko potem naprej v vaših email kampanjah več takšnih vsebin servirate. Po drugi strani je pa zelo pomembno pri emailih, da imate čim boljše subjekte, se pravi zadeve sporočil, ki pritegnejo pozornost in uporabnike napeljajo na to, da odprejo vaš email. Kaj so pa najpogostejše napake, ki jih delajo oglaševalci, ki uporabljajo še vedno elektronsko pošto? Najpogostejše napake so ravno to, da ne komunicirajo dost zanimive vsebine, da pošiljajo samo besedila o podjetju, pošiljajo samo prodajne vsebine, produkte in pričakujejo, da bo ljudje množično brali njihove emaile. Vedno, ko gremo pri email marketingu, štartamo iz stališča, da ljudi ne zanimajo podjetje, ne zanimajo produkti, ampak ljudi zanimajo rešitve, ljudje zanimajo koristni nasveti, zabava in to moramo tudi njimi servirati v samih emailih. Elektronsko pošto poznamo bistveno del časa kot recimo družbena omrežja. Kako to, da se nekateri še zdaj učijo, kako učinkovito uporabljati elektronsko pošto v marketingu? Elektronska pošta je starejši medij, ni toliko seksi kot družabna omrežja, ampak zelo dobro prodaja. V Sloveniji je bilo relativno malo znanja na tem področju, kako res delati dobro email marketing in tudi meriti zadeve. Zdaj, ko so na voljo tudi orodja, s katerimi se meri statistike, pa lahko vidimo, koliko dobro vsebino za same emaile tudi produciramo. In tukaj je še precej potencijala pri samih podjetjih, da izboljšajo svojo email komunikacijo, se pa začeli tudi izboljševati s tem, ko so vsebine začeli generirati za socialna omrežja in tam je pa name of the game dobra vsebina, ki pritegne in podobna vsebina dobro deluje tudi v samih emailih. Upanje torej ostaja. Tako, mislim, da če dalje bolje delajo slovenska podjetja email marketing in s pomočjo takšnih izobraževanj, kot je Digit, bo ta nivo še precej višji.